Melita Heidenjak se je rodila 20. junija leta 1977 v Gradcu v Avstriji. Diplomirala je na fakulteti za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani in za svoje diplomsko delo z področja matematike prejela Močnikovo nagrado. Leta 2006 je doktorirala na fakulteti za elektrotehniko v Ljubljani in za doktorsko dizertacijo z področja umetnih inteligentnih sistemov prejela Pomursko raziskovalno nagrado. Leta 2012 je še drugič doktorirala, takrat na fakulteti za matematiko in fiziko. Kot asistentka za področje matematike je zaposlena na fakulteti za elektrotehniko, kjer je leta 2011 na slovesnosti ob tednu Univerze v Ljubljani za celovito pedagoško delo prejela Vidmarjevo nagrado. Njeno raziskovalno delo sega na področje umetnih inteligentnih sistemov, matematičnega modeliranja podatkovnih zbirk in statistike. Pomurska akademkinja doktorica Melita Heidenjak je dvojna doktorica. In to seveda toliko bolje povdarjam, ko se vidi njena širina znanstveno raziskovalnega dela. Lika osnovno izobrazba po duši je matematičarka in ne samo kaj matematičarka, je tudi odlična pedagoginja. Je ena tistih, za kar grušno lejko povejmo, ko je učiteljstvo, pedagoški proces, profesorstvo razmila nekak poklic, liki kak svoje poslanstvo in ne samo, ko podaja svoje znanje, tudi, ki je kritična do samih razmer v šolstve, do samih odnosov med profesori, študenti, ne nazadnje kasneje tudi dijake in kak lejko te odnose, noči zastavljeni, še izboljšajo naš šolski in študijski sistem. Je pa seveda tudi odlična raziskovalka, z dvema doktoratoma to ne nazadnje tudi potrjuje in področje njenih raziskav je tudi takšno, ko ga lejko vsakdanjišnjo življenje ponicamo, ko nam je korisno in zavolo toga je tudi aplikativna vrednost njenih raziskav toliko večja. Na volitvah predsednika Republike Slovenije v letu 2012 je imelo pravico glasovati skupaj 1.711.799 volivcev. Večina napovedi volilnega izida je temeljilo na slučajnih vzorcih 500 do 1000 volilnih upravičencev, ki so bili velikokrat korigirani z utežmi na demografskih spremljivkah, kot so spol, starost, izobrazba, regija in tip kraja. Zelo pomembno je, da hkrati z napovedjo izida navedemo in upoštevamo še nekatere druge statistične parametre, povezane z vzorci in hipotezami. Med njih spadajo interval zaupanja, napaka prve vrste ali stopnja značilnosti in napaka druge vrste in p-vrednost ali statistična značilnost. Prispevek statistično analizira napovede izida prvega kroga predsedniških volitev in jih primerja z dejanskim izidom, ki je bil rezultat glasovanja 825.840 volivcev. Na dan pred volilnim molkom pred drugim krogom predsedniških volitev 2012 so bile še posebej zanimive napovedi volilnega izida za drugi krog. Dosta krat se radi pohecamo, ko imamo malo laž, veliko laž pa statistiko. No in gnišnju predavanje pomurske akademkinje dvojne doktorce Melite Heidenjak je točno povezano z statistiko in z eno napovedjo volitev, kjer so se že zgodile, ker jih rezultate poznamo, prvi krok predsedniških volitev. To predavanje je bilo pred zaključkom teh volitev, tako ob gledanju predavanja se moremo seveda v tisti čas premekniti nazaj. In lepo pokaže, ko je seveda ob vseh statističnih napovedih vseeno možen tudi kakšen preobrat, vseeno možen tudi kakšen rezultat, ker je na prvi pogled nepričakovani. Še toliko bolje, če pri tom sodelujejo tak subjektivni občutki pa faktori, kak so odločitve, skoraj milijon različnih ljudi. Po eni strani, po drugi strani pa seveda jih vseeno lejko z nekšim modelom združimo v določene skupine in njihove odločitve, rezultat skupnih teh odločitev z relativno veliko verjetnostjo napovejmo oziroma, kaj je mogoče še bolje pomembno, ko izključimo eno zagotovo zmago ali pa en zagotovi dogodek. Vabljeni k tome predavanju, k ogledi predavanja in kako sem pravo, v mislih se predstavimo
v čas predsedniških volitev lansko leto. Število volivcev, ki glasujejo za določenega kandidata, opišemo z matematično funkcijo imenovano diskretna slučajna spremenljivka. Na podoben način kot volitve opišemo tudi število pravilnih odgovorov v izbirnih testih, število nesreč, ki se zgodijo na cestah in število izdelkov z napako. Večina napovedi volilnih izidov temelji na slučajnih vzorcih le pol promila populacije volilnih upravičencev, čeprav je ob takšni velikosti vzorca le 5% možnosti, da napovemo napačen izid, se je to v prvem krogu predsedniških volitev 2012 v Sloveniji zgodilo. V statistiki napoved na podlagi vzorce opremimo še s tako imenovanim intervalom zaupanja, v katerem z določeno gotovostjo ležijo tudi napovedi drugih vzorcev enake velikosti. Dejanski izidi vodilnih kandidatov v prvem krogu predsedniških volitev 2012 niso niti v 99% intervalih zaupanja napovedi. Torej najprej opišimo sploh volitve, kako se lotimo volitev v statistiki, kar je v bistvu lahko rečemo ena veja verjetnostnega računa, torej bolj matematika. Odločitev volivca, da pač obkroži nekega kandidata, gledano stališča tega kandidata, lahko opišemo kot tako imenovan Bernoulijev poskus, kar pomeni obkroži kandidata A ali nekoga drugega. Torej imamo dva možna izida za tega kandidata, uspešnega, odloči se zanj in neuspešnega. To so Bernoulijevi poskusi, ki imajo dva možna izida. Same volitve potem, ko hodijo volivci na volišče, en za drugim, lahko zato upišemo kot zaporedje takih poskusov. Ja, vsak se pač potem nekako odloči. In število volivcev, ki glasujejo za določenega kandidata, je potem diskretna slučajna spremenljivka, ki je pač binomsko porazdeljena, se temu pravi, ne? Ima pač določeno porazdelitev, ki jo predpostavljamo, torej ta porazdelitev je takšna, če je to zaporedje volivcev neodvisno. Torej, če en volivec na drugega ne vpliva. Jaz smo pač avtonomne osebe, to se predpostavlja. No in nas seveda ne zanima, koliko volivcev glasuje za določenega kandidata, nas bolj zanima, kakšen delež potem dobimo, ne? Kakšen procent je za koga glasoval. In če to malo preračunamo, ni nič zahtevnega, dobimo, da je ravno pričakovana vrednost te spremenljivke delež volivcev, ki za kandidata glasujejo. Torej, ravno povprečje, včasih rečemo bolj natančno, pričakovana vrednost ali matematično upanje je tisto, kar bomo opazovali. Torej, matematično upanje Bernoulijeve binomske slučajne spremenljivke. No in kaj je bilo v prvem krogu? Volilnih upravičencev je bilo, mislim jaz, še vedno nekaj čez 1 700 000. Vzorci, na katerih so napovedovali izide, so obsegali od 500 do 1000 potencialnih volivcev, torej volilnih upravičencev, kar je le 0,3 do 0,6 promila populacije. Zdaj, to bomo potem kasneje videli, a je to zadostno število ali ne. Ampak napovedi so bile takšne, kot jih tle vidimo, zdaj imamo tukaj napovedi od 8. in 9. novembra, četrtek, petek, pred volitvami, na danes je spet petek, in so napovedovale to, kar smo že videli, izidi so bili drugačni. Predvsem zdelo se je, kot da sta se prva dva kandidata zamenjala, ne? Pač tretji kandidat, ki je izpadel, to je bilo vse skupaj na prvi pogled pričakovano. No in kako zdaj take napovedi ovrednotimo v statistiki? Zdaj, v statistiki običajno neki napovedi, neko napoved umestimo v tako imenovan interval zaupanja, ki pa pomeni, da s kakšno verjetnostjo se tak vzorec, tako velik vzorec, torej vrednost tega vzorca pade v ta interval. To, ker vzorec je majhen, vzorce bi lahko vzeli različne. Zdaj ne zanima, kako zaupamo temu, da bi pač podobni vzorci dali tudi tak rezultat. Ja, temu rečemo interval zaupanja. In v
kontekstu intervala zaupanja govorimo o gotovosti in o stopnji zaupanja, ki sta takole povezani. Stopnja gotovost 95% pomeni stopnjo zaupanja 0,05. Torej, večja gotovost, manjša stopnja zaupanja. Želimo se pa čim večjo gotovost. No in ta interval zaupanja, oziroma najprej takole povemo, povprečja vzorcev vemo, da so normalno porazdeljena. Zaradi tega lahko 95% gotovost prikažemo oziroma ponazorimo sploščino pod normalno ali Gaussovo krivuljo nad tem intervalom zaupanja. Večjo gotovost bi vzeli, širši interval bi dobili. Ja, kot ploščino tole gledamo. No in zdaj pogledamo, kakšni so intervali zaupanja za naše napovedi, ki smo jih prej tri omenili. Pa vzemimo kar to klasično gotovost 95% ali 0,05 stopnjo zaupanja. Tudi ta interval izidov prvega kroga ne pojasni. Torej, prva dva kandidata, izida prvih dveh kandidatov, padeta iz intervalov zaupanja. Tudi tukaj padeta ven in to tudi iz intervalov zaupanja, torej iz 99% intervalov zaupanja. Torej, res se je zgodilo nekaj, kar je presenetljivo za vse statistične analize. Dobro, ampak to je zdaj ena stvar, intervali zaupanja. Mogoče pa se razlogi za izide skrivajo v statističnih napakah ali velikosti vzorca. Poglejmo še to. Torej, na osnovi vzorca ponavaj testiramo neke hipoteze, podamo ničelno hipotezo, alternativno hipotezo. Pri tem delamo napake dveh vrst. Da pravilno hipotezo zavrnemo, tega si ne želimo, in da nepravilne ne zavrnemo, tega si tudi ne želimo. Torej, dve vrsti. Obe sta odvisni od območja zavrnitve hipoteze, ki ga določimo sami na podlagi vzorca. Neodvisna od tega območja in zato bolj uveljavljena in najbrž tudi vam bolj znana, pa je tako imenovana statistična značilnost ali p-vrednost. To je najmanjša stopnja zaupanja, pri kateri pri danem vzorcu zavrnemo ničelno hipotezo, kljub temu, da je pravilna. Torej, naredimo napako. Aj se zračuna pač takole, spet vse skupaj temelji na določenih porazdelitvah, torej verjetnost, da pade vrednost v tale levi in desni rep. No in statistične napake so zelo povezane z intervali zaupanja in z testiranjem hipotez. Velja tole, da kadar pade povprečje vzorca izven intervala zaupanja, torej da hipotezo zavrnemo, kadar povprečje vzorca pade izven intervala zaupanja z določeno stopnjo zaupanja. In da če je ta p-vrednost manjša od stopnje značilnosti, hipotezo prav tako zavrnemo. Torej, za majhne p-vrednosti hipoteze zavrnemo. In kakšne so p-vrednosti naših napovedi? Če vzamemo hipoteze, ki so enake dejanskim izidom, torej to, kar se je dejansko zgodilo, bi poskušali testirati. Ali se to lahko zgodi, se v bistvu vprašamo, ne? Par dni pred volitvami. Dobimo zelo, zelo majhne p-vrednosti, kar pomeni, da bi to hipotezo zavrnili, bi rekli, to se ne more zgoditi. Ne? Razen za tretjega kandidata, tam je stvar drugačna, tako da se dajmo kar na prva dva osredotočiti. No in še naslednje vprašanje. Če ne gre ne s statističnimi napakami, ne z intervali zaupanja, a lahko to pojasnimo z velikostjo vzorca? Ja, mogoče pa te javnomnenjske raziskave niso vzele dovolj velikih vzorcev, ne? Lahko da je to. Pa poglejmo. Približna ocena velikosti vzorca, ki obdani stopnji značilnosti alfa zagotavlja beta tveganja, torej to sta dve napake, ki smo jo prej omenili, se takole izračunam in pogledajmo, kaj to pomeni za naše napovedi. Torej, testiramo ničelne hipoteze, torej kakšno bi mogla biti, kako velik vzorec bi mogli vzeti, da bi pač tvegali take napake.
in dobimo velikost vzorca okrog 1000 pri prvih dveh kandidatih. Takšni so vzorci tudi bili. Ja, vzorci so že bili prave velikosti. Torej, te hiše, ki delajo javnomnenjske raziskave, vejo, kaj delajo. Za Milana Zvera je tukaj ena zoprna številka, ne malja velika, ampak gre za to, da je ta ocena ne deluje, če sta si dejanska vrednost in hipoteza zelo blizu, zato ker potem imamo tukaj eno singularnost. Ja? Tako da nas ne bomo se preveč s tem obremenjevali, gre za oceno. Torej, tudi pri tako velikih vzorcih bi statistika vse napovedi zavrnila. No, pretesti na teh velikih vzorcih pa so malo problematični, ker detektirajo vsak manjši odklon od hipotetične vrednosti. In zdaj tukaj piše stop in smo pri zaključku. Torej, kar se je zgodilo v prvem krogu, statistika ne more pojasniti. Kaj bo v drugem krogu? Napoved je, epicenter jo je dal 71 proti 29, to je napoved od srede. Na vzorcu najmalo po 1000, to je dober vzorec. Ja. Interval zaupanja, tle sta podana, kakšna intervala zaupanja sta. Če rezultati ne bodo v teh dveh intervalih, je nekaj narobe. Zdaj, kaj je narobe? Zdaj, statistika temelji na matematiki, jaz matematiko zaupam. Ja. Ja, gre za to, da so lahko ljudje zelo neodločni. Situacija je takšna kot ja. Odločijo se lahko iz dneva v dan, spremenijo svoje mnenje iz minuto v minuto. Po drugi strani pa lahko tudi na njihovo odločitev vplivajo druge osebe. Torej, eno je to, da so ljudje neodločni lahko, druga pojasnitev je ta, da so lahko še bolj pod vplivom drugih. In zato ne gre pač tle za neodvisne procese in ne gre za tako porazdelitev in zadeva pade. Ali pade ali ne, torej, kaj se bo zgodilo, bomo vedeli v nedeljo. Matematična statistika je veja uporabne matematike. V statistiki naključnost in negotovost opišemo s teorijo verjetnosti, s katero so se začeli ukvarjati že pred našim štetjem. Prvi zapisi govorijo o tem, kakšna je verjetnost, da bo novorojeni otrok deklica ali deček. Kasneje se je teorija zelo razvila tudi zaradi igralcev na srečo, ki so želeli vedeti, kakšne so verjetnosti dobitka pri različnih igrah. V statistiki zelo znano Gaussovo krivuljo pa je v 19. stoletju opisal nemški matematik Karl Friedrich Gauss, ki je ugotovil, da se v skladu s to krivuljo obnašajo napake pri meritvah. Na podobnih področjih raziskujejo pomurski akademkinji dr. Meliti Hajdenjak še naslednji člani PAZU, pomurski akademik dr. Dominik Benkovič, pomurski akademik dr. Jože Nemec, pomurska akademkinja dr. Mirjam Sepeši Mavčec in pomurski akademik dr. Matej Gomboši.